Gledate oddajo Klepet ob kavi. Neža, stani, snemamo. Pa se sam 5 minut, sam še, a lahko še 5 minut. Joj, kako tole paše. Ej, Gregi, mislim, da bi mogli imeti skozi tako lepo izlo v studiju za tele naše pauze. Ampak to seveda ni mogoče. Imam pa to srečo danes, da seveda imam ob sebi Dušana iz Slovenske posle, ki jo je danes pripeljal. In Dušan, jaz srčno upam, da bo se tukaj tudi pustil, ne? Tale spance meni zdaj, čeprav kratko traja, izjemno prilepo, ne? Lepo pozdravljeni najprej, hvala, ker ste mi prej tako lepo pokrili. Povejte mi, mi da so prej že zadi govorila, ne, recimo jaz se zelo zbujam z bolečim križem in ste rekel, Neža, zamenjati moš pojslo. Kaj točno pomeni zdaj zamenjati pojslo, ne? To verjete, ni pol samo vzmetnica, je tako? No, v bistvu lahko bi začela govoriti o spalnem prostoru, o sami spalnici, ne? V bistvu najprej je ambient, da je primeren za spanje, da so klimatski pogoji izpolnjeni, da so prave temperature v tem prostoru. Seveda pa, če nadaljujem, ne, se navežemo na posteljo, ki mora biti primerno visoka. Že v tistem hipu, ko se vi usedete na samo posteljo, morate imeti neko pravo višino, višino stola, zato da vam je lažje pri ustajanju in usedanju v posteljo. Torej, više kot je v bistvu bolje na nek tako, način, ne? Tako, boljša zaradi hrbtenice, pa tudi zaradi prepiha, veste, tok zraka kroži, ne, in če imamo odprta okna, vrata, mogoče kakšen prepih, vedno je hladnejši zrak nižje kot više. No, pa če se pa tle navežemo iz postelje naprej na dno postelje, ne, dobra postelje mora imeti neko zračno dno, je to lahko letvena podloga, lahko so to neke deske, lahko je to tapicirana podloga, odvisno od same vzmetnice, ki jo, ali žimnice, ki jo ugradimo v to posteljo. Na to pa nadgradimo ležišče, tako, ki je pisano vam na koži, da ne bo bolečin v križu, tako kot vi pravite, ne. Okay. Kaj je zdaj v bistvu pomembno, recimo, jaz verjamem, da je nekup postelje pravzaprav ni nekaj tako enostavnega, kakor, ah, tole bom vzel, trda je, mehka je, kakorkoli. Tukaj je v bistvu zadnji res veliko raziskav, da v bistvu vsak najde tisto pravo posteljo zase. To ni tako simpel zadeva, ne, tist, kot da gremo po kruh. Poglejte, naša firma dela na tem področju že cirka 30 let, se ukvarjamo striktno samo z dobrimi spalnimi sistemi, z žimnicami in razvijamo vsake tok časa tudi kaj novega. Vedno se držimo tradicije, ne, ne vem, če nas pravzaprav poznate, prihajamo tam izpod stola gorenskega, v bližini Begunje, ena vas, Zapuže se imenuje, no, in tam stoji tovarna, ki ima tudi svoj razvojni oddelek in vedno strmimo k temu, da so ta naša ležišča kvalitetna in da ustrezajo vsem tipom uporabnikov, ker ljudje smo si različni po starosti, po konstrukciji telesa, po spalnih navadah, skratka, ljudje smo si zelo različni. Seveda, naš sistem dela je sledeč, da ležišča, ki jih nudimo svojim strankam, in morajo te stranke najprej preizkusiti. Zato imamo po vseh večjih krajih po Sloveniji salone spalnih sistemov, mi imenujemo, to so testni, poudarjam, testni saloni, kjer stranka poizkusi, se pravi, pridete k nam in na podlagi testa v eni postelji, drugi postelji, tretji postelji in potem vsaka postelja ima tudi različno trdoto, ne? Ugotovimo, kaj je za vas najbolj primerno in ko ugotovimo, kakšna trdota vam odgovarja, potem pa se navežemo še na drug dejavnik, to je pa termoklima, ki je mogoče še bolj pomembna. Termoklima? Ja, v postelji je zelo pomembno, da imamo mi idealno temperaturo, idealno vlago. Zato je pomembno tudi, s čim se pokrivamo, da so ti materiali naravni, da dihajo, tako kot diha naša koža. Vi preko noči vsak dan oddate, preko noči, ne, oddate recimo lahko tudi pol litra vode v obliki vlage in to nekam mora iti. Ne? In če je to zgrajeno, ta postelja navzdol in navzgor z takih materialov, da dihajo, vi ne začutite te vlage, ne začutite, da vam je v postelji vroče in zaradi tega se ne odkrivate. In to je bistvo, da tako kot se uležeš, tako se zbudiš v postelji. Kot dojenček, a ne, pravijo. Ja. Zdaj, kakor vem, slovenska postelja je torej tudi priznana potem, da torej delate z naravnimi materiali. Kateri so te naravni materiali?
No, teh naravnih materialov je kar nekaj. Poznani smo, najbolj smo poznani v bistvu po tejle domači jezersko-sovčavski volni, ki jo sami predelujemo, odkupujemo od kmetov nekaj in se potem pere. Pere se po tradicionalnem postopku tako, da ohranimo na volni lanolin, kar je bistvenega pomena, da se ne dodaja kasneje, ampak da ostane, kar pomeni, da se ta volna ne drobi, se ne spreminja v prah. Praktično je trajna zadeva, se ne uniči. To volno vgrajujemo pač po plasteh v vzmetnice pri določenih modelih, tam, kjer je potreba po temu. Potem delamo pregrinjala, delamo zglavnike v kombinaciji z nekimi materiali, ki se ne sesedajo, ker volna pač ima svojo specifiko, zato rabi tudi nekaj takega, da ohrani potem svojo obliko. In ne nazadnje tudi sama ležišča kot futoni so izdelali, smo izdelali popolnoma iz volne. Ne. Da to zadevo mogoče še nadgradim, ne, ste omenili, katere naravne materiale še uporabljamo, recimo tukaj je žima. Žima je lahko rastlinskega izvora, lahko je živalskega izvora, ne, to se pravi najbolj pogosto je konjska žima, to je najbolj to kvalitetna žima? Zadeva. Žima to so, dlaka, to so dlake, konjska dlaka, repa, grive, ne, in to se v bistvu predela, potem se pa to dobi v obliki plasti, ki so lahko trše, so lahko mehkejše, potem je tukaj kokos, potem je tukaj konoplja. Recimo konoplja je krasna zadeva, ki se uporablja za vzmetnice, zaradi tega, ker je rastlinskega izvora, se ne drobi, se ne spreminja v prah, ima dolgo dobo, ker mi smo znani potem, da žimnice pri nas držijo kar nekaj let. Ne? To sem hotela vprašati, ne? Koliko časa bi se ne bi neka žimnica recimo zdržala, cca? Ja, veste, tako če je, ne. Če smo preveč aktivni, da je pač normalno uporabljamo, ne? Odvisno torej od, pri nas, ne, takole, če delamo včasih malo statistike, ljudje menajo različno, tako od 7 do 10, pa tudi do 20 let. Nekateri šele po 20 letih zamenjajo, obstajajo tudi recimo linija Prestiž, nekateri menjajo na 20 let. Pravi, ja, se je še čisto v redu, zakaj bi pa menjala. Včasih se tudi kakšna stranka, ki je mogoče malo bolj varčna, pravi, a bi se zamenjala samo prevleka, a bi samo malo obnovil to vzmetnico. Ne? Ampak treba je, po 10 letih je priporočljivo že mogoče iz higijenskih razlogov, ker v končni fazi mi imamo tako narejeno, da se prevleke snamejo dol, da se perejo, ampak kljub temu, ne, je dobro, da na 10 let, nekje 12 let pač ležišče zamenjamo. Je pa odvisno od katere linije imate to, ne, ker mi imamo nekak bohin linijo, pa imamo to ortopedsko linijo in imamo prestiž linijo in recimo tudi garancije so temu primerne in tudi sama življenjska doba teh ležišč je temu primerna. Ne. Tako da tudi cenovno, če rečemo dobro ležišče, če daš na noč 2-3 cente, ne, ni veliko. Ne. Je vredno vložiti v bistvu v zdravje, ne, to se pravi v dobro počutje, jaz pravim 2-3 cente na noč, ne, za obdobje 10-15 let. To ja, spimo vsaj 8 ur na dan, tako da jaz mislim, da je torej izbira postelje še kako zelo pomembna. Res faktor, je, ne? Res je, to je zelo pomembna zadeva, ker nikjer ne preživimo dlje časa, kot ravno na teh 2 kvadratih. V bistvu, vse se začne v postelji in konča se v postelji. Ja, to ste pa tako lepo zapakirali. Ja, ker preživimo, ja, preživimo praktično tretjino dneva na teh 2 kvadratih, tretjino življenja. Ne? Ja, tako. Res je. A se lahko zdaj osredotočiva na to posteljo? Ne? Kakšne se stava te postelje? Kaj je v bistvu torej v tem za prevleko? Kaj se skriva noter? Ne? Za prevleko, pod prevleko je neko jedro. To jedro je lahko zgrajeno iz različnih materialov, glede na to, kakšno je popraševanje ali želje uporabnika. Ampak se koliko pa obstajajo... lajki vemo, Dušan? Koliko se lajki spoznamo na to, kaj v bistvu je fajn taj noter? Verjetno ste vsem vi tisti, ki boste znali povedati, ne? Kaj je fino pa kaj ne. Običajno zelo malo. Čeprav so ljudje, ki v bistvu ki pridejo, nekateri naredijo najprej raziskavo, grejo na net, malo pobrskajo, vprašajo za mnenje, pogledajo, kaj ljudje mislijo o določenih produktih, o določenih firmah, ki
tržijo te izdelke ali jih pa celo proizvajajo, tako kot mi. Ne? In pridejo različno pripravljeni. Običajno je pa res tako, da prav veliko ne vejo. Ne? No, na nas pa je zato, da svetujemo. Se pravi, zato imamo svetovalnice, zato se pogovorimo z potencialno stranko, ki pride k nam, da ugotovimo, kaj je za uporabnika najbolj primerno. Da, ker ležišča so lahko penasta, lahko so iz lateksa, ne, lahko so kombinirane vzmeti, se pravi, zdaj najbolj aktualna zadeva so te žepkaste vzmeti, tako kot vidite tule en model. Potem so fotoni, se pravi, da je to polnjeno z žimo, samovolno, skratka, to so malo bolj špartanska ležišča. In iz tega nekako izluščimo, kaj bi bilo za uporabnika najbolj primerno, in potem se pogovorimo še o cenovnih razredih. Ne? Ker, veste, pri vsakem od teh variant, se pravi penastih, lateksovih, bom rekel, ali pa vzmetnih ležišč, so različni cenovni razredi. Cene se gibljajo, lahko je, če govorimo o nekih številkah, 200 evrov, lahko je pa tudi do 1000 evrov, če govorimo o nekem krogličnem ležišču, ki ima vgrajenih 5000 lesenih majhnih kroglic, ki te čez noč masirajo. Ne? Tako da, veste, to je zelo, zelo lahko različno, ker mi smo specializirani za to in imamo zelo široko ponudbo. Bistvo vsega je, da je pri nas stranka zadovoljna. Ne? Jaz pravim tako, ne? Ker veste, dobra cena, ne? Je lahko zelo hitro pozabljena, če je stranka zadovoljna. Ne? Ker je, bistvo je, ko nekoga srečaš čez 2, 3, 4 leta, ne? Pa pravi, ja, vešte, jaz sem bil pa pri vas, sem kupil, pa sem toliko zadovoljen. Ne? Tako da naš rek je tako, ne? Povej naprej, če pa ne, če nisi zadovoljen, pa pokliči, pa bomo probali rešiti zadevo. Ne? Super. Zdaj, kar se tiče vzglavnikov, no, tudi te imate, v bistvu nimate vi samo zdaj vzmetnice, vi imate v bistvu celotno ogrodje tudi, ne? Pri nas se dobi celotna vse. Ponudba, vse. To se pravi, najprej so začela s posteljo, leseni del. Je les še vedno v bistvu prevladuje, a ne? V bistvu je tako, pri nas imamo v ponudbi samo masiven les, ne? Zato ker ustrajamo nekako pri naravnih materialih. Običajno je to bukov les, zato ker je krepek, ker je trd, ker veliko prenese in taka postelja z leti ne škripa, veliko prenese, zdrži. Ne? Potem so žimnice, ki smo jih že našteli, katere vrste imamo, potem so rjuhe, posteljnina, delamo tudi prevleke po naročilu, vse po naročilu. Vse te boljše tkanine imajo pri nas GOTS certifikat, kar pomeni, da je to striktno pridelano iz naravnih materialov po biopostopku brez kakšne cenene delovne sile. Kvalitetni materiali, ki prihajajo direktno iz Indije, govorimo o bombažu, ker bombaža pač pri nas ni. Ja. No, potem so tukaj zglavniki. Zglavniki jih je, bom rekel, jih imamo cela serijo, ne, ker mogoče zglavnik je še najbolj delikatna stvar, ki ga je treba preizkusiti, preden se odločiš za nakup. Ampak običajno priporočamo tako, ko se enkrat odločiš za samo ležišče, se pravi, izbereš, potem lahko še zglavnik, ker določen zglavnik lahko na drugem ležišču drugače odreagira, kot na tistem, ki je primeren za določeno osebo. Se pravi, najprej se določi ležišče, potem pa zglavnik. Ne. Če, recimo, dosti, kad se zgodi, da pride stranka kupovati pri nas samo zglavnik, obstajajo pa tudi take modeli, ki se v bistvu, bom rekel, je varianta, ki ga sam prilagodiš, sam dodajaš ali podzemaš polnilo in prilagodiš pravo višino ali obliko samega zglavnika ali pa celo trdoto. Zdaj, kaj pa še ena taka stvar, ker se mi zdi, da veliko ljudi ima težave s tem, smrčanje. Kako lahko v bistvu, ali lahko smrčanje na nek način omilimo, ga morda celo preprečimo z izbiro postelja ali pa pravega vzglavnika? No, zato obstajajo različni preparati zdaj že, ne. Zdaj sam smrčanje s posteljo ne moramo preprečiti. Je pa v bistvu sam pripomoček se lahko reši s tem, da se privzdigne rahlo
zgornji del s temi letvenimi podlogami. Aha, da je ja, tako da je v bistvu zgornji del postelje rahlo privzdignjen. To vem, da pride fajn recimo pri otrocih, se spomnim jaz, da če so prekleni, si ponovati, smo kaj od spodi daj, ali ne? Potem tukaj, če recimo imaš tudi kakšne težave z dihali, verjetno si ga lahko dvigneš in potem tudi lažje ne bi spal, ne pravijo. Ja, res je. To je, sem tukaj ni za pretiravati, ne? Če zdignemo zglavje, ne? Samo zglavje, a veste, si krivimo zgornji del hrbtenice. Mi moramo prezdigniti posteljo od križa, to se pravi od križa. Navzgor, ne? To se pravi, vsaj tretjino, slabo polovico postelje treba rahlo prevzdigniti, da je v bistvu potem lega telesa v postelji še vedno idealna, pa da lažje dihamo v postelji. Še mečken nasvet mogoče, ki bo dobrodošel za vse poslušalce, vedno je treba preveriti zlivelo, kako stoji postelja, se pravi, kam visi. Ne? Dobra postelja naj bi bila že v osnovi kakšen milimeter pri vzglavju višja in naj bo padec vedno proti nogam. In je občutek vedno boljši. Ne? Za vse tiste, ki imajo pa težave z dihanjem in tako naprej, pa tako kot sem rekel, z tretjino zgornjega dela ležišča na nek način prezdignemo. Ne? Najbolj enostavno je to z letveno podlogo, lahko pa tudi s kakšnimi tekstilnimi zadevami lahko to zadevo saniramo, podložimo. Super. Kaj pa recimo zakonca, torej zakonska posla? Zdaj, en ima take težave, en ima drugače, en bi bil trdo, en bi bil mehko, so potem jogi med sabo lahko kompatibilni, čeprav sta dva različna? Kako ja, zato pa delamo različne trdote. V osnovi v bistvu sta v zakonski posteli lahko dva različna vzmetna jedra. Ne? Ampak po višini enaka, pa običajno po sestavi tudi. Ne? Vendar trdota je pa lahko popolnoma drugačna. Ne? Se pravi, naredimo lahko tudi tako, da na zunaj je kot eden, noter v tej prevleki sta pa vgrajena dva jedra. Običajno pa delamo tako, da je dobra mera, ne? Ko se dve vzmetnici položita v posteljo, ni vmes nobenega prostora, ker pri nas je mera, končna mera izdelka 90, če govorimo o standardni meri, ne? In v postelji, ki je 180 široka, potem se stisne in če ležiš tudi po sredini, ne čutiš nobene luknje ali kakšne otrdine. Sploh pri teh žepkastih vzmeteh ni delamo tole linijo ortopedik pa prestiž tako, da so jekleni okviri na koncu in ni pene okoli, ne? Ker pri penastih okvirih potem čutiš na sredini, imaš na sredini 10 cm pene in je drug občutek, ne? Kot pa če ležiš na svoji ležalni površini. Pa so te žepkasti, se mi zdi, vzmetnice z žepkastim polnilom, so se mi zdi zadnje čase bolj popularne, oziroma jih ima ljudje rajši. Zakaj? A so tisti sploh še izdelujo? Kako se ti smo reče? Tisti kavli fedri, ne? Včasih je bilo tako, to so bili v 60-ih letih, ne, ko so prišle prve vzmetnice. To so bunel vzmeti, to so take velike vzmeti, ki jih je nekaj okoli 120. Ne. Še se izdelujejo, ampak nekako je to v zatonu. V bistvu z leti, mi smo začeli s temi žepkastimi vzmeti v 90-ih letih in vsako leto je procent prodaje teh vzmeti naraščal in danes v bistvu v svetu, v Evropi, povsod v bistvu je to paradni konj, ne, ker se nekako v bistvu najlepše prilagaja telesu, najboljš v bistvu občutek ne prenaša treslajev na drugo polovico in ima tudi dobro življenjsko dobo, če so izdelki kvalitetni, se pravi, da je to dobro narejeno. Ne. Medtem kot pa produkt šlarafija, to so tudi vzmeti, to je pa star obrtniški izdelek, se pa še vedno uporablja, to so pa manjši, ampak niso tako ločeni, kot so tukaj žepkasti, ne, kot vidimo tule, ampak so med sabo povezani. To je pa za bolj korpulentne osebe, to se pravi za močno poveseno telesno težo, še vedno izdelujemo taka ležišča. Celo tako so narejeni, pa jih izdelamo tako, da so različno trdi po dolžini. Ne, tudi za take, ki imajo recimo na normalno višino 200 kg ali več,
Ja, zelo premišljeno. Ležišče, ki zdrži lahko tudi 10 let. Dušan, hvala lepa. Jaz se seveda od vas poslavljam, se pa ne poslavljam od vas, ne. Jaz grem zdaj kar napoševal sem. Ne. V glavnem, seveda na naši spletni strani klepetobkavi.si si lahko pogledate pod rubriko brezplačne torej vprašalnike, kjer lahko preverite tudi, ali torej se vam po noči sprošča dovolj melatonina. Ne. Melatonin je izjemno pomemben in jaz mislim, da ga imam zdaj malo premalo, tako da lepo se imejte. Dušan, hvala še enkrat za tole poslo. Obljubam, da jo bomo fajn koristili. Zdaj gremo spati. Adio. Lahko noč.